Pred dnevi smo obeležili svetovni dan možganske kapi in za nekaj vprašanj smo poprosili Janjo Borič, doktorico medicine, specialistko nevrologije iz splošne bolnišnice na Jesenicah. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. V zadnjem času veliko slišimo tega ali onega zadane možganska kap. Kakšni so vzroki, da pride do možganske kapi? Najpogostejši vzroki so poznani rizični dejavniki za vse žilne bolezni, tudi za kardiovaskularne in žilne bolezni v nogah, kar pomeni arterijska hipertenzija, se pravi zvišan pritisk, sladkorna bolezen, zvišan holesterol, kajenje in pa seveda življenjski slog, premalo gibanja, preveč aktivnosti. V vsem življenjskem obdobju je pomembna preventiva, je vedno boljša kot kurativa. Zato na kaj je treba biti posebno pozoren? Je to prehrana, je to fizična aktivnost? Jaz mislim, da vse od tega. Življenjski slog, zdrav življenjski slog pomeni zadosti spanja, redno prehrano, vsaj en topo obrok, izbiramo bolj mediteransko hrano, z manj maščob oziroma z neživalskimi maščobami. Pazimo pa tudi, ko se nam začnejo pojavljati kaki rizični dejavniki za žilne bolezni, da jih pravočasno prepoznamo in zdravimo. Se pravi, če zdravnik ugotovi arterijsko hipertenzijo, je prav, da upoštevamo navodila in da pacient pravočasno in redno jemlje zdravila. Enako tudi pri zvišanem krvnem sladkorju in lipidogramu. No, velikokrat slišimo tega ali onega je prizadela možganska kap in potem rečejo tako laično, ne, ni kadil, ni bil alkoholik. Kaj pa potem? Obstaja tudi družinska obremenjenost. Te pacienti znajo biti mlajši, glede na starejšo populacijo, pri katerih rečemo, da so že leta rizični dejavnik za žilne bolezni. Pri teh pacientih se poslužujemo natančnejše diagnostike, da najdemo vzrok in tudi poskušamo zdravili vplivati na bistveno zmanjšano tveganje, da bi se dogodek ponovil. Kako hitro je potrebna zdravniška pomoč, če se karkoli zgodi? Poznamo slogan GROM, kar pomeni govor, roka, obraz, minuta. Se pravi, če najdemo nekoga, ki mu je nenadno nastala motnja govora, oslabela roka ali noga, moramo ukrepati in poklicati reševalce na 112, ker že vrsto let obstaja možnost trombolize, kar pomeni, če je pacient pravočasno pri zdravniku obravnavan, je možno, da se da zdravilo, ki raztopi domnevni strdek, ki je okvaro povzročil, in se pacient lažje in hitreje rehabilitira. Če nima kakih kontraindikacij, se pravi razlogov, da tega zdravila ne bi smeli dati. Običajno se zgodi, da je pacient najprej hospitaliziran, seveda verjetno je odvisno, kakšna možganska kap ga je prizadela, kako bo rehabilitacija potekala. Različna obravnava je pri starejših polimorbidnih pacientih, ki imajo pridružene druge bolezni in tekom hospitalizacije ugotovimo, da se stanje ne popravlja, pri teh je potrebna predvsem nega v domski oskrbi ali strani svojcev. Pri pacientih, kjer v času hospitalizacije ugotovimo, da se stanje popravlja, pa se zelo poslužujemo tudi nadaljevanja rehabilitacije na oddelku za zdravstveno nego ali pa po odpustu iz bolnišnice tudi v naravnem zdravilišču. Gospa doktor, hvala lepa za odgovor. Tudi vam hvala lepa.